če še to nekako dokončamo. Še dve skladbe sta pred nami in potem bo ta prva predstavitev končana. Naslednji na vrsti bo Omar Naber, ki spada med povabljene avtorje, odločil se, da bo poslal svojo skladbo, in sicer v angleškem jeziku. I Still Carry On je njen naslov. Zato pa bo nastopila Eva Črne v skladbi Vse. Avtorja sta Boštjan Grabnar in Damjana Kenda Husu. See you.